Nahajamo se v občini Rogaška Slatina, v majhnem kraju Nimno, v naravovarstvenem centru Sotla oziroma Bobrovem centru. Je pa to center, kjer imamo vsebine za spoznavanje območja celotne reke Sotle in njenih naravnih danosti. Zlasti je poudarek na zaščitenih živalskih vrstah, bobru, vidri. Vsebine so razvite za otroke, vendar so tako prirejene, da tudi odrasli veliko dobijo novih informacij. Center je bil zgrajen v okviru Interreg projekta Vezi narave. Evropska sredstva prinašajo zlasti na območja podeželja neko dodano vrednost, zlasti razvoj tistih vsebin, ki jih sicer ne bi mogli.